Gospodin reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Kot veste, je naši pošti pred nekaj dnevi uspel zgodovinski moment, ko so prvič v zgodovini Slovenije z dronom dostavili pošiljko, in sicer na poštarski dom na Vršiču. To seveda odpira nove možnosti pri dostavi tako pošte kot zdravil ali ostalih nujnih potrebščin na težko dosegljive kraje, in zato sem se odločil obiskati pošto in dobiti kako izjavo ali dve kako informacijo ravno na to temo. No, zdaj sem tu, bom vstopil, sicer nimam pojma, kje je pisarna službe za odnose z javnostmi. Vidim tu dva poštara, pa bom kar vprašal. Dobar dan, reporter Milan, zdravo. Ja, zdravo. Zdravo, PR službo iščem, čuj, ker ne vem točno, kje je. Kaj dobijar? Za odnose z javnostmi, ne? Kaj ga bi zdarija? Ja, ni, v bistvu, za ta dron, ko je šel, bi rad vprašal. Ja, to, Joža, to sem ti tako pozabil reči. Se spomniš, kdaj sem ti ja že govoril, da probavajo to? Pa si jim rekel, ma ne budala, kako bi zdaj naši avion skup spravili? Kako bi zdaj to letelo, sedaj nija kril, pa nija nič, pa si jim ima zabutla. Tu ima zdaj, zapamo lepo en po en službo zgubili. In prvi sem čul, ste vi na vrsti, ko ste se budili. Felix, mater si, butl, pa boli me kita, ne me odpustijo. Pa kaj te misli, da če on gor to na Vršič, pa zakaj te na planinski dom Vršič? To je tako, da imajo vsaki dan priporočeno gor. Ko da poštar kekec gor goni, ko butl. To je tam enkrat na teden prazni okaslic, kaj pa te oni imajo tak nujnega? Nim tako oni kaj hrano vozi, ali pa sami dol grejo. To je marketing sami. No, to je bil v bistvu poskusni, ne? Se to ne pomeni, da bo redno. Poskusni, veš, kak so poskusni zajci? Enkrat skoči, pa gre ko žušček. Pa ti se norca, dela, vse živijo, zdaj ko bo po mestu začelo. Kaj bo po mestu, Felix, pa kaj si, pa kak si tak neinteligenten? Kaj miš, da bo dron od Kaselca do Kaselca 100 kil do tih reklam not vrgo? Kaj mi delamo? Kjeri dron te to bo taki? Kaj miš, da bo noge spustil pa noter? Krajnc, Muršak, Šalamun, Vedlin, vrgo noter. Po 5 kil kaj nosimo? Kjeri dron je te tak f***en, da bo 300 kil imel na sebe? Mater me razp***iš, no. Pravim ti ve, povojih, je čak, še zdaj, ne, da se... Najboljše, da v moj vhod dron odprije. Veš, kaj mu stari hišnik naredi? Nazaj ga video spremeni. Pa kdo bo to upravilo, kdo? Jo, pa to, mislim, seba te imamo v firmi, strokovnjake. Strokovnjake, računalničare, Rajko računalničar. Komu rečeš, da ti ne internet dela, pa dve uri rabi, da dvigne telefon. Pa priješ not, pa 7 butelk. Pa pravi, da si flaša kot butelka vodo nosi. Pa kam bo to ti, kaj bo to? Vidiš malo ti, da nas hočejo samo prestrašiti. Da je to marketing. Zdaj je treba stisniti. Pa reč, naj gre dron potezno, pa da vas vidim. Koga bojo pri drugi bajti olupali, zdaj ka bila penzija nižja. Vzeli bi se ga, se nijamo toliko dronov. Vzeli. No, Sicer pa lao greš, računalništvo, Rajko, idi ga vprašat, on sigurno ve, če praviš, da je pilot. Nisam jaz niče rekao, da nema sranja, dela. Nema gove, zdrži. Kaj te govoriš? Dobro, hvala lijepa, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar, marsikomu smrdi.